Po prvi zmagi v prvenstvu se lažje diha, a zdaj moramo ponovno preklopiti na evropsko tekmovanje. Jutri nas čaka povratna tekma play-offa kvalifikacij za Ligo Evropa proti Šturmu. Popolnoma jasno je, kako treba delovati v Evropi, popolnoma jasno je, kako je treba biti mentalno in fizično na visokem nivoju, tako da te stvari ne bomo spremenili, poskušali se bomo prilagoditi trenutni situaciji, v kateri smo glede poškodb in biti maksimalni, koliko je to možno. Priprave potekajo normalno, kot za vsako tekmo. Komaj čakamo, da bomo lahko igrali v Gradcu in vsi skupaj se že veselimo te tekme. V Gradcu bomo lovili zaostanek dveh zadetkov, ki pa bi glede na priložnosti iz prve tekme lahko bil manjši vsaj za zadetek. Na žalost svojih priložnosti v zadnjem delu tekme nismo izkoristili. Pa ja, lahko nam je žal, saj smo se sami vse skupaj zakuhali, ampak tista tekma je že pozabljena. Gremo v četrtek po novo tekmo in upam, da nam bo uspelo. Ma vedno si želimo zadeti. Dejstvo je, da smo si ustvarili ogromno priložnosti v tej tekmi, predvsem v zadnjem delu tekme. Na žalost nismo zadeli. Dejstvo je, da je na takšnem nivoju zelo, zelo težko glede nas samih držati ta nivo vseh 90 minut. Dejstvo pa je, da moramo biti zelo, zelo konkretni v priložnosti, ki se nam bodo ponudile in zelo, zelo stabilni ali pa čvrsti v situacijah, ko bo šturm prihajal pred nas. Kaj bo pot do napredovanja? Pa pot do zmage bo to, da bodo naše napake čim manjše, oziroma da ne bodo v tako velikem številu in da bomo te šanse, ko bomo imeli, izkoristili. Dejstvo je, da moramo dati dva zadetka, da smo vsaj v egalu, se pravim, počasi. Ena po ena, gledamo, da kako bi bili čim boljši, kako bi bili čim bolj tekmovalni z nasprotnikom in ne moremo dati drugega zadetka pred prvim. Moramo počasi graditi samo tekmo, sama strategija se je pa odločila glede na postavo. Zdravstveni karton pred tekmo s Šturmom žal ni najboljši. Bomo videli, kako in kaj. Definitivno je, da je Bobičanec out za nekaj časa. Zdravniška služba dela vse, da bi bil čim prej nazaj. Po drugi strani pa bomo videli, kako bo in za Lorbeko in za Kozarjem. Danes ob 13:30 odhod iz Fazanerije proti Gradcu, ob 20 sledi uradni trening na zelenici Merkur Arene.